samo dejstvo te nasilne smrti je dovolj težko, ampak je vseeno hudo, da se zdaj okrog tega preprostega dejstva, kam in kako jih pokopati, ne moremo strinjati. Peter Sušnik. Ja, Roman Leljak je odprl kar nekaj zanimivih tem, ampak eno samo zato, da ne bo pomota, kaj in kako pravzaprav je pri celi zadevi. V zvezi s temi individualnimi pokopi bi vam jaz samo prebral uradni zapis, in to je uradni dokument slovenske policije, profesor dr. Katja Drobnič, ki je vodja forenzičnega laboratorija kot vodja oddelka za biološke preiskave, je tako: posmrtni človeški ostanki, ki pripadajo 700 žrtvam in so začasno shranjeni v zabojih v kostnici ob Hudi jami, se bo preložilo v individualne vreče, ki morajo biti ustrezno označene. Oznaka na vreči mora biti enaka kot na zaboju, iz katerega so posmrtni ostanki vzeti. V zaboju ostane desna stegnenica, ki se potem vzame kot vzorec. Skratka, v eno vrečo, eno truplo. Ne mnogo trupel. Ena vreča, eno truplo, to vodi policija. Za odvzem teh vzorcev je zadolžena profesor dr. Katja Drobnič in njen oddelek za biološke preiskave Nacionalnega forenzičnega laboratorija. Isto se bo zgodilo, ko bomo začeli izkopavati, oziroma ko bodo začeli izkopavati iz jaška, v katerem zaenkrat so še. Če ni desne stegnenice, se vzame leva, ker je stegnenica vir največjega možnega vzorca DNA v telesu, kot pravijo strokovnjaki. Jaz to nisem, ne mene sprašujete, kaj in kako, prosim. Ampak v eno vrečo, eno truplo, ki je identificirano kot enotno, oziroma njegovi deli, ki so nedvomno lahko njegovi. Mariborsko pokopališče vodi uradno evidenco vsak dan za vsako žrtev, ki je pokopana, za mesto, v katerem je pokopana posamezna vreča. Vzorec, ko bo identificiran, bo jasno vedel, vreča ta pa ta, lokacija tam pa tam na pokopnem polju. To je uradni dokument. Jaz vam ne moram jamčati, ker tega ne izvaja. Ampak želim vam pa pojasniti, na osnovi te razlage smo sprejeli, da imamo vsaj verodostojno upanje, da bomo lahko kdaj te žrtve potem tudi identificirali. Ma pa Roman Leljak nedvomno prav, država bi že zdaj morala voditi bistveno bolj intenzivne postopke za pridobitev te arhivske dokumentacije, da bi se ugotovilo, kdo to sploh so. Kajti po uradni dolžnosti je pa potem policija pa dolžna te DNK analize upraviti, če se pojavi nedvomen dokaz, da je ta in ta tam in tam. In da to svojci zahtevajo, oziroma da je to kaznivo dejanje. Zdaj, na tem področju je pa država najbolj šibka, ker pri nas pa pravosodje ne funkcionira. Gospod Peter, jaz se strinjam z vami. Gospod Katja je to resnično tako zapisala, kot je zapisala. Dejstvo pa je nekaj drugega. Da tisti posmrtni ostanki iz vodoravnega dela, ki jih je držalo še vsi tisti tkiva človeška, ki so bili ostala, so bili tudi podhranjena v eno od škatl. Vsa tistih preko 400, ki so bili pa v navpičnem šahtu, pa se niso imeli tkiva na sebi, ampak so bili gore kosti. Te kosti so se pomešale vsaka med sabo. Da bi naredili eno telo skupaj, je treba narediti 208 analiz, da bi našli enega človeka. To pa se ni počelo. Zato v teh škatlah, ki so danes tam, ni eno telo, v nekaterih prvih je, ko prijete noter, tisto, ko pa prijete na koncu, ko so pa tiste bele vreče, ko je škatli zmenjen, je pa to vse skupaj pomešano. Zato je to malo zavajanje in bodimo odkriti, zato je kostnica edina rešitev. Hvala lepa. Preden damo besedo gospodu v tretji vrsti, bi prosila še, da kdor ima avto z registracijo Ljubljana 11.0NB, če lahko gre avto omaknem, da bo šel nekdo lahko domov.
Ljubljana 11 nič NB. Zdaj pa imate besedo, gospod.